Ponovimo 100-krat povedano. A veste, kaj je naš edini stik s podlago, ko se peljamo z avtom? Tudi, ko hodimo v bistvu. Guma, a ne? In kolikrat ste že videli kose pneumatik ob cesti, ko jih je razgnali na tovornjaku? In zakaj se to zgodi? Ja, očitno je nekaj zelo narobe, temperatura je previsoka in bum, kosi letijo po cesti, če ne še kaj hujšega. Ravno zato so se pri Contiju domislili tele tehnologije, ki je skrita v tem dragocenem kovčku. Conti Pressure Check. Evo, tole so komponente, ki pašejo na v bistvu čisto vsako tovorno gumo. Tole je senzor in tole se ugradi noter v gumo, da potem ne prestano meri tlak in temperaturo. Evo, na enem vozilu je lahko največ 24 takšnih senzorjev, recimo, če ima tovornak še dve prikolici od zadi. Ok, potem pa je še tale sprejemna enota, tukaj je ugrena tukaj od spodi. Ta pobira signal od senzorjev, lahko je pa še en dodaten sprejemnik na prikolici, da bo signal res vedno prišel do takšnega zaslona v kabini. Lahko je pa tudi v kabini povezan s telematiko vozila, da bo tudi vaš nadzornik vedno sproti videl, kaj se dogaja. Zakaj bi se to želel? Je že samo s tem, da bi se strošek na leto na vozilo zmanjšil za do 1500 evrov, če je tovornjak takšen vlačilec s 3,8 prikolico in na leto prevozi 140 tisoč km. Sam sistem pa stane okoli 800 evrov. Se splača? Če pomislim, koliko prej lahko voznik s takšnim sistemom opazi napako in prepreči nesrečo, sploh ni računice. In sploh, če tole nameščeno na avtobusu, polnem potnikov. 6 let zdrži en takšen majhen senzor ali 600 tisoč km. Evo, lahko pa tudi s takim relikom tole gledaš. Tako, aha, evo, 8,3 bara pa 13 stopinj je pokazal. To je sicer taka enostavna rešitev, se možeš dejansko ustaviti, smisel tega sistema je pa, da to vse skupaj vidiš med vožnjo. Prav tih imamo sisteme za nadzor tlaka že od 80-ih let in prvi avto na svetu ga je imel ravno Porsche 959, ki sem ga takole preganjal pred časom. Vse gume so ostale cele. Evo, takole pa to zgleda za volanom, to je povezan s telematikom. Mi grede, a ste sploh vedeli, da ima guma pri kamionu tlak 9 barov? No, zdaj veste, zakaj je nadzor tlaka še toliko bolj pomemben. Pa varno za volanom. Ok, gremo! Gumo sem spregledal.